Jaša, v Tartinjevi hiši v Piranu smo spremljali otvoritveni dogodek vašega interdisciplinarnega umetniškega dela z naslovom Requiem, ki bo sicer na ogled še vse do septembra. Delo je poklon vašemu nedavno preminulemu očetu. Zakaj ste izbrali takšne vrste medijev pravzaprav? Zastopane so tako lutke, torej marionete, glasba, instalacija, igra, torej likovno in uprizoritveno. Lutke v bistvu izhajajo iz neke moje zelo vizualne teorije. Namreč nekaj, kar se mi je dogajalo že, mamo sem zgubil dost prej kot očeta. Sem začel opazovati v spominu velikost osebe. In v bistvu, ko je oče šel, je nekako ta, sploh zaradi njegove velikosti, je nekako ta dejstvo, da se je skrčil, še toliko bolj očitno. Tako da enostavno preskoki z tega, da ko sem prvič prišel v Tartinijevo hišo, kot posledica pač nagrade, začel razmišljati o projektu, sem videl animatorja z lutko. Tako pač enostavno sam nekaj se je sestavil, kar je bilo že v meni, je pač stopil v prostor. No. Tako se zelo velikrat začne, da pač vidim neko sliko, v tem primeru sem videl to živo sliko in potem je bila enostavno pač pot do tega, kako to narediti. Torej, zakaj je bil izbran sploh ta prostor? To je bilo tudi kot nek navdih, da prav v tem prostoru to izpeljete? Načeloma ima Tartinijev muzej eno od sob namenjeno sodobni umetnosti, ki je v bistvu v kontekstu celotne hiše mi bila najmanj zanimiva, ker je v bistvu neutralna bela soba. Medtem ko ostale so v bistvu posledica renovacije celotne hiše, kjer so odkrili freske. Zelo veliko krat delam v bistvu za preoblačenjem prostorov, torej jaz sam sestavim neko podobo in potem jo v bistvu oblečem stene v to podobo, tukaj sem stopil v ready-made in to je bilo to. Pač enostavno sem jo se sestavil, videl sem, torej prva želja je bila sem potem, da se spraznem, da v bistvu sobe zadihajo, tako da to osnova mojih intervencij v muzeju so je bila spraznitev sob in potem počasno postavljanje elementov, ki zgradijo nekak naracijo prostora in v kontekstu eventa to v bistvu potek performansov, ki sem ga v končni fazi pol zaklenil v to uro 20. No. Tudi sicer večkrat uporabljate ali pa združujete različna izrazna sredstva oziroma medije. Kaj je v tem primeru pomenila recimo ena igra, glasba, instalacija, zakaj prav ti elementi? Enostavno pač vidim en neverjeten potencial v kombinaciji teh posameznih medijev, gre za pač nek gesamtkunstwerk, neko celostno izkustvo umetniškega dela, pač užitek mi je delati z vsakim posameznim avtonomnim delom, a je to risba, a je kip, a je slika, ali v končni fazi scenarij za performance, glasba, združuje elemente, kjer ali sam ali v sodelovanju z drugimi neskončno uživam. Pač dejansko že nekaj časa delam na način, v bistvu na nek način je zelo blizu ali preko neke teatrski produkciji ali pa celo filmski produkciji, samo da je nekako jo defragmentiram v prostoru in času in ta del mi je izredno zanimivno. Pač še vedno dejstvo, da uporabljam umetnost kot orodje, s katero ustvarjam realnosti, ne sam reagiram na realnosti ali pa jih komentiram, ampak pač z vsemi temi elementi ustvarjam. Tudi če je nekaj samo začasnega, ne, ampak tako, kot doskrat pravim, zdaj pa vse kaj drugo v življenju pa ni začasno. Zdaj na ogled v Tartinjevi hiši ostaja v bistvu postavitev kot instalacija. Umanjka sicer ta igralski del. Kaj je tisto, o čemer govori zdaj ta Requiem? Osnovna zgodba projekta je izguba. In pač eno največjih soočen ali pa kontrastov je praznina. Tako da ta del zdaj pač tako zavestno so vzpostavljeni vakumi v kontekstu celotnega muzeja ravno s tem.
Torej, tudi s nekomu, ki je, ne vem reč, zamudil performance, ampak je vedenje o tem, še jaz še vedno gradim celotno doživetje. Torej, veš, da je neki si zamudil, je del tvojega doživetja celotne inštalacije, torej želja po tem manku, ki je očitan znotraj prostora. Torej, lutke visijo, niso v gibanju, vse ti daje vedeti, da to ima ta potencial, tako kot so zaprti inštrumenti. Torej, neka neprijetna prisotnost tihih objektov in nepremikajočih se lutk. In to govori spet o tem kontrastu in odsotnosti. V tem lutkovnem delu, ki smo ga lahko videli, igralci Lutkovnega gledališča Ljubljana vodijo tri marionete. Po vaših načrtih in v sodelovanju z umetnico Meto Grgurevič so jih izdelali v Lutkovnem gledališču Ljubljana. Poleg vašega očeta in vas je prisotna tudi lutka violinista in skladatelja Giuseppa Tartinija. Kaj predstavlja ta tretja lutka, kakšni so odnosi in potem mogoče tudi nastanek samega teksta? Ja, se nekak stvari so paralelno nastajale in tako nekak drugo so oblikovale. Torej, medtem, ko je nastajal scenarij v sodelovanju z Etanom, on je moj pač dolgoletni sodelavec, pisatelj, genialen, za Bienale so pisala scenarij skupaj, tekst, konceptualno osnovo, no, v bistvu razvoj lutk je bil zmeto, tudi tukaj in seveda s celotnim noro ekipo lutkovnega gledališča, pač delati na ta način s to v bistvu posvečenostjo, s tem časom, s toliko talenta, no, in znanja je res užitek. No, tako so pač se lahko eksperimentirali in porivali, torej, ok, še. Ne, pač ideja je bila narediti lutke, kar se le da realistično. Pač to je bila osnovna vizija, tukaj pač smo se res želeli pridati, kar se le da daleč in res ne moram izraziti, koliko noro sem zadovoljen s samim rezultatom. Mogoče sam zanimivost, recimo, pač, ne, mogoče malo v samem procesu, da se razume, pač mene smo poskenirali, obdelali, 3D printali, začeli delati poskuse, kako barvati, dobiti steklene oči, zato da niso barne, da se vide to v bistvu ustavljeno noter, lasulja iz pravih las, vse je zasluga posameznih sodelavcev, zdaj bi težko vsa imena, ampak res poklon vsem. In recimo potem je bilo razmišljanje pač o Tartiniju, Tartinija pač obstajajo dve sliki, dve risbi in pa kip. Ne? In začeli smo razmišljati o kipu, pa zval kip, gotovo, da je neverjetno pač na realističen obraz. Teorija, ko sem začel v bistvu spraševati poznavalce, zgodovinarje, ker obstaja njegova posmrtna maska, a je možno, ker je kip narejen bil pač posthumno, da je kipar prišel do odlitka maske in je bilo, aha, seveda, ja, to pa je, pač jasno je, da je nekdo drug kiparju poziral za samo pozo, tle tudi zanimivo, zakaj je tako neverjetno atletsko razvit, čeprav zgodovinari pravijo, da je to zaradi sablanja, ampak je malo skregano z logiko, kjer je skoraj petino denarja zapravil za kakao in tako naprej. To so pač nekako, rekel, to neko, spet neko filmski pristop raziskovanja, torej za Kustosinjo, Laura Rositani je šla v bistvu do treh poznavalcev Tartinija, zbrala se možne knjige, tako da smo nabrali, kar se le da, nekih zanimivih ozadij, na katerih smo zgradili potem karakter. Razumljivo je, da gre za mojo interpretacijo, našo interpretacijo, pač karakterja, kako ga umestiti. Ja, izhodišče začenšno je popolno situacijsko, pri njemu doma smo. Tako da iz tle izhaja, bi rekel, prav čista situacijski element, potem pa recimo očetu, ker sta oba, ki jih, torej oba vračam, ne, v življenje, v obliki lutki, tukaj se začne njuna relacija, ne, torej ona dva prihajata, se znajdeta v tej situaciji, v odnosu do mene, ki pač sem, ne, ustvaril lutko še po trenutnem stanju, tako da to so na nek način so bili v bistvu seveda situacijske relacije, potem seveda izpostavljen odnos oče-sin,
kjer me zanima ne toliko govoriti o sebi, kot pač to izkoriščati za nagovarjanje publike. Gre za univerzalno čustvo izgube. Nisem samo jaz del tega, ampak ravno zaradi tega sem jaz del, da pač tako kot pač enostavno posvetiti delo nečemu tako univerzalnemu. Tretjini jaz je podnos umetniku do umetnika. Torej mrtvi umetnik, katerega zgodba je že zaključena, ima neko pozicijo in v bistvu skozi raziskovanje, pač moj občutek je bil, da nisem prepričan, če bi bil zadovoljen z izključno zgodbami, ki so zdaj pač okrog nanga vezane. No, tako. In tle se je začel v bistvu osnova dialoga z njim, temu pa dodajo pač zavestno nek moj lastni nemer, pa vprašanja, pa kjer me ona dva v bistvu potem oba zelo očetovsko nagovarjata, no, da je že vse ok. Tukaj gre za uporabo števila 3, 3 lutke, 3 dimenzije. Zdaj me zanima, kaj dejansko predstavlja ta lutka Tartinija o vajnem odnosu z očetom. V prvi fazi v bistvu pač rekel nekoga, ki očetu dela družbo. Torej oba sta se vrnila zaradi, bi rekel, moje poteze, ne, da jih vrnemo v obliki lut, ker v bistvu sami fazi razvoja v delavnici je šlo res, mislim, v miniaturi, zato zelo simpatično se skupi, pa več čas se mejil na igro, ampak je šlo za tako malo neke že napol Frankensteinove momente, zato se mi tudi ni zdel prav in absolutno nisem objavljal fotk očeta v razvoju, ampak šele, ko je bil zaključen, zato ga tudi preden ga nismo animirali in prija najbližji niso dali čez tega kontakta lutke. Nisem dal na ogled, zdaj, ki je to, dajmo temu reči, upravljeno, ta poklon narejen, je to v bistvu pač del umetniškega dela. No. V končni fazi pač lutka je kip očeta in je kip Tartinija. Tako da to, v kontekstu pač dialogov, pogovorov, ki so jih razvila Lazetano, je pogovarjanje o vlogi glasbe, vlogi psihiatrije. Tukaj sva iskala, najdla neke povezave, to je tudi po zaslugi raziskovanja Laure. Smo pač v zadju najdli neke, rekel, teorije, ideje, ki so nam enostavno bile sorodne. No, pač sej, v končni fazi iskusem nekaj, kar mi bo blizu, o čemer bom lahko govoril, zato da jim tudi damo ene žive besede. Iskusam očetovo besede, zato je pač pri projektu tudi Bojana sodelovala kot soavtorica knjige. Pač rabil sem njeno mnenje v zaključku, čeprav mi ni bilo težko slišati očetovih besed, ampak vsem drugo je, ne, torej samo jaz v relaciji z njim, drugo je on v relaciji z nekom, kot je Tartini, kjer smo ga potem čisto zaradi duhovitosti tudi, ali pa logičnosti dinamike postane tudi njegov pacient, ne, v enem trenutku. Zakaj pa spet? Zaradi pač, ne, njegove najbolj znane anekdote, torej sanjal, hudič mi je navdahnil The Devil's Thrill, kar smo pogotovili, da sploh ni bila njegova zgodba, ampak je v bistvu bila zgodba, ki je tudi nastala posthumno, ne. Ampak je pa sam kriv, ker je dal ime hudiča v naslov. Celotno dogajanje spremljamo torej v tej Tartinjevi hiši. Kako bi bila predstava in celotna postavitev v nekem drugem prostoru? Kako bi lahko zaživela morda, če bi lahko zaživela tudi na pravem odru? Če je zdaj Tartinjeva hiša tisti prostor, pa tudi nosi eno lupino, kaj bi se zgodilo v drugem primeru? Definitivno prva stvar, o kateri bi razmišljal, je bližina gledalca in lutke, kar je pač osnova doživetja. V kontekstu dramaturgije, igre je v bistvu blazno pomembna dramaturgija prostora, pač tako lutke kot gledalci so se premikali iz največjega v vedno manjši prostor, tako da v bistvu v tej zadnji zaključni sceni, ki je najintimnejša, ti tudi kot gledalcu ne omogoči, bi rekel, te varnostne razdalje med odrom in
kje sedimo v črnini kot publika. Ne? Kar ne pravim, da na ta način ne moreš čutiti, ampak tle izhajam, pač mene zanima v bistvu še vedno logika razstavnega prostora, torej te možnosti neverjetne bližine z umetniškim delom, torej ti lahko oddaljave se nečemu približuješ in tako v bistvu opazuješ, kako se tvoj odnos do tega razvija ali pa spreminja enostavno, pač nekaj zgleda nadaleč od blizu postane nekaj popolnoma drugega. Tako da definitivno bi bila to osnova. Tudi ta projekt je v štartu bil mišljen drugač zastavljen, bliže temu, kot recimo delam moj drug trajnostni projekt, The Monuments, to, kar delam v Berlinu, ki je na to logiko, ti pač se prosto sprehajaš po prostoru, ampak seveda je druga logika, ker je ogroman, velik, odprt prostor in ti paralelno lahko vidiš nadaleč, pač aha, tam se nekaj dogaja. Zdaj so v bližini nečesa in pač paralelno se odvijajo stvari. Tukaj mi je postalo popolnoma jasno v trenutku, ko bom inseriral očeta ljudje, kakorkoli bom hotel razbijati odr, fokus bo tam. Tako da je to nekako diktiralo celotno delo, pa sem pol v bistvu to izkoristil kot eno popolno prednost. No. Tako da, ne vem, pač definitivno po pač razmisleku bi postalo to, kar v enem drugem prostoru bi moralo postati. No. Evo. Sami ste že tudi dejali, da veliko krat sodelujete z drugimi ustvarjalci, pa tudi z drugimi institucijami. Kaj vam prinaša to vrstno sodelovanje, zakaj se vam zdi pomembno to povezovanje? Mislim, v prvi fazi, ker je tako neverjetno bolj zanimivo, ker delaš z drugimi talentiranimi, dragocenimi, sposobnimi ljudmi, zaradi česar pač nek skupni projekt postane mnogo več. Tako da, ne, če je izhodišna ideja meni lastna, avtorska, potem v navigiranju med različnimi mediji delujem kot režiser, in uživam v tem, da, tako kot sem pač rekel, se ena glasba lahko zaključi zaradi talenta drugega. Je lahko moja štartna vizija, si jemljam, ne bom rekel pravice, ampak odgovorno z užitkom, da pač na koncu si ti tisti, ki narediš pač ključne odločitve, zato da stvari skočijo skupaj, tako kot morajo. Tako da isto gre, torej tako ustvarjalno kot produkcijsko, pač stvari hodijo z roko v roki, če želiš, da zadeve funkcionirajo, pač enostavno, da rabiš več možnosti in več ljudi, da se to zgodi, pa da je na nivoju. Mislim, da pač kvaliteto doseže samo tako, če imaš omogočen prostor, čas in seveda talent, mislim, sodelavce, predane sodelavce. No. Hvala.